pot, ker bodo največja žrtev tega procesa prav zaposleni, delavci in delavke. In proti temu smo svobodni sindikati in vsi sindikati, ki smo danes brani. Policijski. Dušan Semolič in sindikati do epiloga je treba iti. Tu ni nikakršne razlike med zaposlenimi v javnem in zasebnem sektorju. Vsi imamo enako stališče. Želimo delovna mesta in želimo imeti skupno premoženje, ki ga bomo skupaj upravljali. Tako lahkoto, kot danes razprodajajo naša podjetja, s tako lahkoto bojo prodajali tudi našo državo. Sram me jih. Mi smo nekako pričakovali, da bo že v začetku svojega mandata nagovoril socialne partnerje oziroma iskal stik in pogovor z njimi, temu ni tako, še več, ko pridemo do njega, se skrije. Ne? In to je skrajno nespremljivo, v tujini, ko hodi ali pa ko je bil v Nemčiji, pa je bilo slišati strani Merklove, da je govoril o tem, da bomo inkluzivni in da se bo z vsemi skupinami pogovarjal. Žal temu ni tako in s tem ogroža naš prihodni razvoj in seveda tudi vse tiste cilje, ki si zastavljamo kot država.